Gašper, vem, da se poznava, ne? Sva delala. Zdarja sta bila lani še konkurenta. Smo te tudi že videli, ja, na odrih. Ja. Do zdaj sem sodeloval že na dveh večjih festivalih. Dvakrat sem bil na slovenski v Pevki. Igram tudi kitaro, tako da je kar za mano že nekaj glasbenega ustvarjanja. Študiral sem gradbeništvo. Na to sem se odločil, ker sem začutil, da je glasba tist moj osnovni fokus. Tako da sem se odločil, da grem študirati na konservatoriju za glasbo. When lights go down, I see no reason for you to cry. When we through this before. Imam v bistvu neko karizmo, katera bi lahko prepričala Evropo. Carry, carry. Fant je zelo seksi. Vredo si zapel, vredo zgledaš, fajn komplet si. Veš, da me mot vibrato pretiran, veš, da me motijo malo te zabavno glasbeni nastavki na čase, ampak vem pa, da si tudi, da ne boš zmrznu v živo in da si performer. Plus. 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 Čestitke. Neverjetno. Ful sem vesel, ful.